Na projektu Kalipso že več kot dve leti deluje 40 mladih entuzijastov. V tem času smo ugotovili, da je raziskovanje tisto, kar nas veseli, da znanost nima starostne omejitve. Z glavno nagrado bomo opremili našo delavnico, tako tudi naslednjim generacijam omogočili, da izpolnijo svoje ideje. Pri našem projektu, ki naj bi bil rezerviran za odrasle in izkušene, smo dokazali, da lahko že kot dijaki sami s svojim znanjem izpeljemo velike projekte, kar nam daje samozavest za nadaljnje delo.